Drage vinogradnice, vinogradniki, kletarke, kletari, vinoljubke, vinoljubi, to si meni vzel to besedo, ne? Z veseljem. Torej, spoštovani gospod župan, gospod dekan in seveda naša draga Špela, midve se to leto z velikim veseljem ob dobrem vinu, dobre družbi druživa in seveda danes je tukaj v Šmarju praznično. Vsi smo v velikem pričakovanju, to je tak ali tak navada nas ljudi, da smo vedno v pričakovanju, vedno, najverjetneje vedno v pričakovanju dobrega in vinogradniki smo seveda v pričakovanju dobrega vinskega letnika. Ampak vemo, da je vinograd tovarna pod milim nebom, da je kakorkoli odvisen tudi od vremenskih razmer, od tistega, od njega tam zgoraj. Odvisen je pa tudi od nas, vinogradnikov, da lepo skrbimo zanj. Vedno rečemo, da je trta rastlina sonca, vendar ljubi senco svojega gospodarja, ampak letos je nebo naklodilo prav veliko manj sonca, kot bi ga trta želela. In malo preveč padavin, kot bi jih trta potrebovala, zato ker trta je izjemno trdoživa rastlina, ima globoko v nedrih zemlje razpredene svoje korenine, kar dokazuje najstarejša trta na svetu, moja, mariborska, jaz sem namreč mariborčanka, seveda z veseljem živim tukaj med vami, torej naša mariborska mama trta, mati vseh trt sveta, torej modra kavčina na Lentu in seveda razpredla je svoje potomke ne samo po širom po Sloveniji, tudi širom po svetu. Celo v Franciji, v Zibelki vinogradništva, v Parizu, pa celo na Japonskem, tako da torej dokazuje trta, da je trdoživa rastlina in tudi letos je trta preživela. Seveda bi si želeli, tako kot smo bili navajeni zadnjih 13 let, od leta 2000 dejansko nismo imeli, bi rekli, slabega vinskega letnika. Imeli smo izjemne, nadpovprečne vinske letine, zapisane za šolsko oceno 4 ali 5. In seveda smo letos malo žalostni, da grozdje ne dozoreva tako, kot bi želeli, da to pogosto deževje povzroča tudi razvoj gnilobe na našem grozdju, ampak, kot je rekla Špela, če bomo z ljubeznijo ta pridelek spravili varno v sode in če bomo umno kletarili, bomo tudi letos lahko uživali ob vinih. Kajti, če se spomnimo, nekateri ste vinogradniki z bogatimi izkušnjami, tudi 50-letnimi, smo take letnike že imeli, ampak nobeno leto ni ostalo, vse se je izpilo, ne? In tudi letošnji letnik se bo. Seveda, mogoče še eno strokovno priporočilo ali kakorkoli upanje, naš kmetijski zavod že od srede avgusta spremlja zorenje grozdja, pa vendar, podatki dozorelosti letosnega grozdja, če gledamo 40-letno povprečje, so nad tem povprečjem. In kakorkoli, če smo šli v vinograd in tisto, kar je gnilega podbrali, primerno pripravili mošno vrenje in ga spremljamo zdaj, je zdaj tisto grozdje, kar je še ostalo, taki dan, kot je današnji, kot je bil včerajšnji, takih dni bi si zdaj želeli še vsaj 2 do 3 tedne. In vam polagam na srce, da še počakate, da ne hitite, da omogočite, da se razvije. Sicer pa bodo vina letošnjega letnika, zato ker je vendarle manj sonca, bodo pa alkoholno zmernejša, vendar izjemno dišeča, s prijetno svežino, krasno pitna, ker pomeni, da ga bomo kak glažek ali dva več popili za še boljšo voljo, boljše počutje. Seveda želim vam, da bi pridelek dobro kletili in da bo nebo drugo leto za našo trto in seveda za nas jasnejše in svetlejše. Želim vam lep dan, vsem vinogradnikom pa torej uspešno trgatev letnika 2014.